이대모아. You've got. Oh, there. Here we go. Ooh, to pani dobr. Ja evo, popravljam se. Ide. Kog dima, stari. In kot vedno, tle z nami tudi Scotland. Tako, evo, mora biti. Sanka je dan tako prečudovit in tako topl tle na obali. Ja, žal, škotske ne bom mogel imeti, sad bom pač imeli spodnji del majci. In pod Škotsko nas pa čaka pa vedno velik Celtic, tako da... Evo, tako nekako avto pustimo tle, ti da ta očala so preveč šmek. Omejitev 40, 40, ja, lahko bi dal tudi na 30, komod, ker je taka cesta, Šeleška misli, ne. Smo niti na pol poti, temperatura pa je fenomenalna, iz vsakega pogleda je the best, a ne? Tako da, vse pravim, ne? Odgovor je bil opredeljen. Tako da danes sem tak vlogec, hotel sem malo povedati situacijo, kakšna je. Jaz zdaj trenutno na žalost, glede na dosti obveznosti, ki je v zadnjih dneh, enostavno ne uspem si vzeti cajt za kak kontent. Upam, da res po 20-tem, kaj imamo taj spit, da pač ne bomo lahko kaj več ustvaril tudi. Vse pravim, rad bi več, ampak trenutno ne znesel vse glede na fitness, pa trading, pa rekreacija, pa tenis, pa vježbanje, pa učenje, pa delovni zvezki, ki jih imam dovolj, tako da vse pravim. Jaz se zelo veselim, da bom kaj spet začel nekaj narediti, kar tudi mene veseli, tako da to je na koncu lifestyle, ne. Drugač pa ja, ta potka je res lepa taka, to te niči ne manjka, ne. Lepa grozdi, jemljamo, provamo tu pa tam, v tam so pa ljudje, zanimivo, evo. Tu pa tam se tudi najde kak človk tle na tej poti, ampak je res taka, ni prometa, mirna, tako da je top. To pa je že neki, nek uspon, malo bolj resen. Prvi check-up. Prvi check-up line. Ups, kaj sem rekel pick-up line? Ne, sem falil. Tam tle je že lepo, lej. Ampak, malo te izmoči, ja? Da. Ide, gaz. Ajde. Evo, izvela dol. Evo, to ne spomeni, kar na Irsko, evo ta del. Rumen, take barve. Ta klanec je bil kar dolg, v bistvu zdaj je sam še en, bomo rekli, tle krok za nami, naj pa nas čeprsko nas čaka, zelo prijazen, vsakič, ko prideš, je tih, te čaka tam in bo začne lajati. To pa je stajlovsko, prispeli smo na vrh, zdaj pa gremo na en tak pogled, ki bo res, nisko sem bil prvič, ker je bilo enkrat, in zdaj drugič, ki sem šel, nisem šel, ker je bilo blato, pa sem imel tako lepo obutev, čuj, to ste videli pač. Ta pogled, to je res, mislim, še jaz sem bil šokiran, ko sem šel, aj gremo. Se to ni krasno, sam to je krasno, evo, sam to. Kar je tle, meni kar je tle ful bolano, ful zanimivo, je to zelenje, to. Tisti, ki ste bil vsi na slavniku že, mene to ful spominja, ta del me ful spominja na slavnik, res, neverjetno. Evo, ono smo šli naprej, in za mano, in je spet najlepših točk tle v Izoli, po mojemu pokusu. Evo je Izola. Potem imamo il lago Lignano Sabbiadoro, ker hodim jaz ponavadi, pa bolnica Izola, in Koper, Ankaran, Trst, vse živo. Let's go, baby. Zdaj to cela Izola se vidi, paketovska, res v nulo, in pol, kot smo rekli na drugi strani, bolnica Izola, Lignano Sabbiadoro, tle je ta walking steza, paketovska, res. Volim brejk, tako smo še malo zalaufali, kaj jaz ponadi grem hoditi, ampak potem še malo zašprintam, tako da je malo bolj, cel postopek malo bolj dinamičen, ne. Tu je še ena ta zgodni del. To je cel del nad Izolo. Tle v zadnji gažon, tam je Koper, tako da je en kraj, ki recimo komaj lani sem ga prvič videl, ne, ker nikoli nisem šel na ta place tako nikoli, tako da, evo, zdaj pa počasi pa nazaj. Naš prijatelj nas že čaka tam, lega, evo ga. Je že in pod position, ne. Pa evo, tle je ta višta, kjer se folk zbira ponavadi. Tudi jaz sem se zbiral tle. Z avtom priješ tle, čeprav zdaj z avtom ne grem več, ker mi je mini izziv več, tako da. Najraje peš, evo, tam pa že kurijo. Let's go, evo nas tle. Spet, ponovno live.
zelo leže pa Izola dol in pa gremo po eni drugi poti, ki jih je ogromno, ogromno, ogromno. Welcome to Izola. Evo, ena izmed najljubših lokacij, kjer sem se pa jaz lani tle slikal. Imam eno sliko na Instagramu od novembra ali pa konc novembra ali pa je bil 1. december, evo nekaj tals. Pa sam že tle se vidi vse. V glavnem, stajlok je po stajluci, jaz sem umoran, da gor je. Včeri fitness, predvčerajšnji fitness, danes pa ne 6-7 km, kar peso. Evo, vlog zaključujemo tle. Ja, kot sem rekel, jih malo da naredimo en posnetek. Tako da vsi, ki še nisi naročeni na YouTube kanal, ste lepo vabljeni. Če vam je bil posnetek všeč, stisnite like, ukolikor pa vam ne bil všeč. Tudi ok, spod imam tudi Instagram, Roy Lifestyle, TikTok. Tudi Roy Lifestyle, bi se zelo na TikToku malo bolj dajem stvari, ker sem je bolj vse za joke, tako vse za content bolj, nič resenega, tako da tudi to je lifestyle. Ja, na koncu lifestyle je lahko iz več vidikov, pogledov, iz zornih kotov je lahko različen, lahko je profesionalen, lahko je content, lahko je zajebanci. Najbolj važna stvar je pa biti iskren, pa povedati stvari kot so. Tako da, to je to, mamci, stajlovke, stajlovci, se ga vidimo, hvala vsem, aj čao, vrata smo, aj čao. Če se niste se, tek da, mamci, če se niste se, če se ni, tako da, če se nisi, če še nisi, če še f*** nisi, saj, še, če še nisi, če se nisi, jebo f***, hov f***.